Kako to se lahko sprehodijo med tem, ne? Ja. V bistvu gre za vzpostavljanje enega novega ritma v tem prostoru s temi transparentnimi vertikalami oziroma s temi transparentnimi zidovi. Sem prostor na nek način zaprla, ampak ravno zaradi tih transparentnih zidov je prostor tako vizualno v pogledu odprt, ne, do konca. In ravno tako sem začela spostaviti eno komunikacijo s svetlobo, ki prihaja s to okno, ki je na zadnjem, to je na zadnjem delu stene. In tudi ritem je, ne, iz teh postejših zapor se če dalje bolj odpira, ne, se prostor odpira. Mislim, da kljub temu, ne, da so te zidovi postavljeni in da je v eni meri pot začrtena, mislim, da ima vsak obiskovalc še vmeri možnost raziskovanja in potovanja. Ne gre za en prostor v bistvu potovanja in raziskovanja teh zapisov, ki so tako zelo, ne, tako zelo subtilni način nanešeni. Na prvi pogled skoraj da je mogoče nevidni, ampak ko se pa približaš, ne, pa znotraj teh plasti, te folije, ne, in nanosa glas, se ustvarjajo zelo zanimive zgodbe, ne, in zelo zanimive kompozicije, ne, zelo zanimive zapisi, ne. Tako, mislim, da to je ena taka metafora, ne, naših potovanj skozi trenutke, skozi obdobje, skozi življenje, ne. Na ta način. Za kje pa ti nabiraš vse te lase in to? Mislim, da uporabljaš svoje lase? Ne, običajno pri frizerjih, ker delam s materialom, ki je pač namenjen odpadu. Ne? In vsem celim tem projektu, na katerem delam teh 8 let, gre ravno za vzpostavljanje enega novega vrednotenja tega materiala. Ne? In ker lase kot tak ima res neverjetno pač vsake potencijalno močne v tem sredinskem smislu. Sem še malo radobena. Kako pa reagirajo v frizarskih salonih, ko jim omeniš svojo željo? Nič posebnega. Mislim, da so kar zelo, dobro sodelujemo, par manj teh ljudi, ki imajo tudi ene senzibilnosti za to. No.